Slavne osebe pogosto dajo intervjuje, da bi promovirale svoje najnovejše filme, albume ali televizijske oddaje, kar je dober način, da oboževalce obveščajo o tem, na čem so delale. Vendar pa obstajajo primeri, ko nihče ni mogel predvideti, da bo to njihov zadnji intervju, preden so tragično preminili. Številka 10. Carrie Fisher bo zavedno ostala v spominu po svoji upodobitvi princese Leia Organa v filmski franšizi Vojna zvezd, pri čemer nekateri oboževalci teh filmov menijo, da so njene upodobitve najbolj zveste in prijetne za gledanje. Fisherjeva je bila hči še ene ikone velikega platna, Debbie Reynolds, ki jo je vzgajala sama, potem ko se ji je zakon razpadel, ko je bila Fisherjeva še zelo mlada. Leta 1973 je začela igrati na Broadwayu, ko se je pojavila skupaj z Reynoldsovo v muzikalu Irene. Svoj filmski prvenec je doživela leta 1975 v filmu Šampon, 2 leti kasneje pa je dobila prelomno vlogo princese Leie. Film je bil takojšnja uspešnica in čez noč je zaslovela. Hitro si je pridobila ogromno bazo oboževalcev in vlogo je ponovila v več nadaljnjih filmih Vojna zvezd. Pojavila se je tudi v drugih znanih filmih, kot so Brata Blues, Moški z enim rdečim čevljem in ko sta Harry in Sally, če omenimo le nekatere. Toda slava in bogastvo, ki jo je dosegla, sta prinesla tudi nekatere slabosti, kot je to pogosto primer. Nažalost je začela posegati po prepovedanih substancah in so ji diagnosticirali bipolarno motnjo, o kateri je govorila v svojem zadnjem intervjuju z voditeljem pogovorne oddaje BBC Grahamom Nortonom. O teh težavah je govorila tudi v svoji prvi knjigi z naslovom Razglednice z roba, ki je izšla leta 1987. Roman je bil kasneje prirejen v film z Meryl Streep v glavni vlogi. V naslednjih 7 letih pa je Fisherjeva izdala še 2 knjigi. Leta 1990 je začela delati kot scenaristična svetovalka in napisala avtobiografsko monodramo z naslovom Wishful Drinking, ki je bila kasneje predstavljena na Broadwayu. Pred svojim zadnjim intervjujem z Nortonom, ki ga je dala 9. decembra 2016, je izdala še 2 knjigi. Govorila je o tem, da je desetletja po aferi z igralcem Harrisonom Fordom našla nekaj svojih starih dnevnikov in poudarila, da je bila takrat stara le 19 let, medtem ko je bil on star 33 let in poročen moški z otroki. Kasneje so Nortona vprašali, zakaj ni podrobneje povprašal o aferi, na kar je odgovoril, da ni bil tam, da bi zasliševal Fisherjevo in da se je raje odločil, da pogovor med njima teče v enakomernem tempu. Dodal je, da se je Fisherjeva na dan intervjuja počutila slabo in je skoraj odpovedala svoj nastop, a se je na koncu odločila, da pride in ji je uspelo dati dober intervju, ne da bi vedela, da bo to njen zadnji. Norton je povedal, da je po končanem intervjuju, ko je Fisherjeva odhajala, zaželel vse dobro in ji rekel, naj čim prej ozdravi. A le nekaj tednov kasneje je prejel novico, da je doživela srčni napad, ki ji je vzel življenje. Priznal je, da je potreboval dolgo časa, da se je sprijaznil z njeno smrtjo in da bi postavil drugačna vprašanja, če bi vedel, da vodi njen zadnji intervju. Številka 9. The Notorious B.I.G., znan tudi kot Biggie Smalls, je bil znan rapper, ki ga pogosto omenjajo v istem stavku kot Tupaca Shakurja, saj sta bila oba umetnika zapletena v grenek spor, ki nikoli ni bil razrešen. Med svojim zadnjim intervjujem je Smalls izjavil, da obžaluje spor, saj je menil, da je konflikt med njima šel predaleč. Želel si je, da bi pustil medijsko norijo za sabo, ki jo je to povzročilo, vendar te priložnosti nikoli ni dobil. Smalls se je rodil kot Christopher George Latour Wallace v Brooklynu v New Yorku leta 1972. Večino svojega otroštva pa je preživel v soseski Bedford. Po vseh podatkih mu je v šoli šlo dobro, vendar se je odločil, da jo opusti, nato pa je začel prodajati prepovedane snovi, da bi si zaslužil za življenje. V prostem času je eksperimentiral z repanjem in sčasoma posnel demo pod imenom Biggie Smalls. Takrat sta bila on in Sean Combs zaposlena pri Uptown Records. Leta 1993 je Smalls prijel svojo prvo snemalno pogodbo z Bad Boy Entertainment. Njegov prvi album je izšel pod imenom The Notorious B.I.G. leta 1994 in mu prinesel nominacijo za Grammyja za najboljšo rap solo izvedbo. Nato je začel sodelovati z znanimi imeni v industriji, vključno z Michaelom Jacksonom in Mary J. Blige, kar mu je prineslo še večjo bazo oboževalcev. V naslednjih letih je bil ključen pri oživitvi vzhodnoobalnih hip-hop založb, ki so jih zasenčile založbe z zahodne obale. In kmalu sta se obe skupini začeli prepirati. Takrat se je začelo rivalstvo med Smallsom in Shakurjem, nekdanjim prijateljem. 24. februarja 1997 je bil sredi snemanja glasbenega videospota, ko je dal intervju za oddajo Rap City na BET.
Omenil je, da bo po 2 letih premora izdal dvojni album z naslovom Life After Death in da upa, da bo ta pokazal njegovo vsestranskost kot umetnika. Govoril je o svoji preteklosti in o tem, kako mu ni bilo mar za nič drugega kot za denar, ter da je končno premagal veliko težav z jezo, s katerimi se je soočal na svojem prejšnjem albumu. Dodal je, da ga ne zanima več služenje denarja ali ukvarjanje z uličnimi posli in da se veseli novega začetka. To so ga vprašali o njegovem rivalstvu s Shakurjem, ki je izgubil življenje v streljanju iz avtomobila leta 1996. Dodal je, da upa, da se bo rivalstvo med njima kmalu končalo. Tudi medtem, ko je 9. marca zapuščal zabavo v Los Angelesu, le 13 dni po svojem zadnjem intervjuju je bil Smalls prav tako napaden v streljanju iz avtomobila, v katerem je izgubil življenje. Do danes oseba ali osebe odgovorne za napad ostajajo neidentificirane, čeprav so nekateri namigovali, da je bil ta napad organiziran kot povračilo za napad na Shakurja. Namigovalo se je tudi, da naj bi bil moški, ki je končal Smallsovo življenje, Bordell Foss, član tolpe, ki je izgubil življenje leta 2003. Vendar to ostaja špekulacija, saj primer nikoli ni bil rešen. Številka 8. Nekateri glasbeniki se pojavijo na sceni zaradi nalezljive pesmi, ki je priljubljena le kratek čas, medtem ko drugi, kot je valižanska pevka Bonnie Tyler, ostanejo ikone industrije še desetletja po svoji prvi uspešnici. Tylerjeva, katere pravo ime je bilo Gaynor Hopkins, se je rodila v vasi Skewen v mestu Swansea v Walesu leta 1951. Že v najstniških letih so nanjo vplivale močne pevke, kot sta Tina Turner in Janis Joplin, zato je začela delati na karieri pevke. Nastopala je v pubih po Južnem Walesu in sčasoma ustanovila skupino z imenom Imagination. Med enim od nastopov je naredila vtis na iskalca talentov po imenu Roger Bell in tako je dobila snemalno pogodbo z založbo RCA Records. Pesem Lost in France so napisali njeni menedžerji in postala je njen prvi veliki hit. Leta 1977 pa je izdala svoj prvenec z naslovom The World Starts Tonight. Začela je s turnejami, a kmalu je ugotovila, da so dolga obdobja na poti in neprestane turneje začele vplivati na njeno zdravje. Zaradi nepravilne pevske tehnike so se ji razvili glasinčni vozliči, zato se je odločila za operacijo, da bi jih odstranila. Svetovali so ji, naj po posegu 6 tednov ostane tiho, a v trenutku frustracije je zakričala in si zavedno spremenila glas. Od tistega dne je njen glas postal hripav, po čemer je postala slavna. In prvič je bil razkrit na njenem naslednjem albumu Heaven, ki je izšel istega leta. Njen naslednji single, It's a Heartbreak, je postal svetovna uspešnica, spremljajoči album pa je v ZDA prodal več kot 500,000 izvodov. Potem je začela čutiti, da je njen zvok zastal, zato se je odločila sodelovati z legendarnim producentom Jimom Steinmanom. Njen naslednji album, Faster Than the Speed of Light, je takoj zasedel prvo mesto v Veliki Britaniji in postala je superzvezdnica. Sledil je morda njen najbolj ikoničen album z naslovom Total Eclipse of the Heart. Naslovno pesem je izvajala skozi celotno kariero in v svojem zadnjem intervjuju je povedala, da se je nikoli ni naveličala peti. Nastopala je na filmskih glasbenih podlagah, v videoigrah in televizijskih oddajah z drugimi izvajalci, kot je Tina Turner, ter kasneje z velikim uspehom priredila nekatere svoje poznejše pesmi. Februarja 2026 je Tylerjeva sodelovala v intervjuju z Lorraine Kelly z britanske ITV, kjer je povedala, da še vedno ljubi to, kar počne in da se veseli začetka nove turneje v Združenem kraljestvu. Dodala je, da bo morda po koncu turneje nekoliko upočasnila tempo, ter ponovila, da je imela čudovito življenje in ne bi spremenila ničesar. Toda 2 meseca kasneje so jo morali nujno odpeljati v bolnišnico, potem ko so ugotovili, da ima predrto črevo. Po nujni operaciji so jo dali v umetno komo, iz katere se je prebudila 15. junija. A dobila je okužbo. 8. julija je umrla v starosti 75 let in pustila številne oboževalce v neverici. Številka 7. Veliko ljudi meni, da je Heath Ledger eden največjih igralcev svoje generacije, vendar niso vsi seznanjeni s tem, da je njegova igralska kariera resno vplivala na njegovo zdravje. Kljub temu je v svojem zadnjem intervjuju izjavil, da je vsak dan še naprej živel v trenutku in da je še vedno ljubil svoj izbrani poklic. Ledger je prihajal iz Pertha v Avstraliji, kjer se je rodil leta 1979. Ljubezen do igranja je odkril v osnovni šoli, pri 17 letih pa se je preselil v Sydney, kjer je začel delati na tem, da bi postal resen igralec. Svojo prvo vlogo je dobil v Melnici Home and Away, nato pa je prevzel manjše vloge v filmih, kot je Two Hands.
Svoj prvi nastop v hollywoodskem filmu je imel leta 1999 v komediji 10 stvari, ki jih sovražim pri tebi. In skoraj čez noč je pridobil milijone oboževalcev. Kasneje je priznal, da ga je skrbelo, da bi ga vedno izbirali za iste vrste vlog, zato je začel hoditi na avdicije za filme, v kateri bi igral različne like. Dobil je vlogo ameriškega vojaka iz časa revolucionarne vojne v filmu Mela Gibsona Patriot in vlogo skaterja v filmu Gospodarji Dogtowna. V filmu Sladkor iz leta 2006 je igral odvisnika od drog, za vlogo v Gory Brokeback pa je bil nominiran za Zlati globus in Oskarja za najboljšega igralca. Sledila je vloga, ki jo je veliko oboževalcev Ledgerja štelo za njegovo najbolj ikonično vlogo. Upodobljal je Jokerja v Batmanovem filmu iz leta 2008 Temni vitez, vloga pa je močno načela njegovo duševno in telesno zdravje. V svojem zadnjem intervjuju, ki ga je imel s Chuckom Kratzem, bolj znanim kot Chuck the Movie Guy, septembra 2007 je govoril o svojem prihajajočem filmu. Nisem tam, biografski film o Bobu Dylanu, v katerem je igral Robbieja Clarka, izmišljenega lika, ki ga je navdihnila Dylanova egocentrična plat. Povedal je, da je bila vloga sprva ponujena drugemu igralcu, ki se je nato odločil odstopiti, nato pa je Ledger vprašal, ali lahko prevzame njegovo mesto, saj je želel biti del projekta. Govoril je o skrivnostnosti Dylanovega življenja in osebnosti, ter o tem, da je bil biografski film napisan tako, da je počastil Dylana, namesto da bi se osredotočal le na negativne vidike njegovega življenja. Nihče ni mogel pričakovati, da bo to njegov zadnji intervju pred njegovo tragično smrtjo, ali da bo Nisem tam zadnji projekt, v katerem bo nastopil. 22. januarja 2008 sta njegova gospodinja in maserka našli Ledgerja nezavestnega v njegovi posteli v New Yorku. Poklicali so reševalce, vendar je bil Ledger že mrtev, ko so reševalci 20 minut pozneje prispeli. Ugotovljeno je bilo, da je šlo za nesrečo, saj je nehote vzel preveč zdravil, ki so mu bila predpisana za nespečnost, anksioznost in okužbo dihal. Novica o njegovi smrti je pretresla industrijo, več igralcev pa je kasneje izjavilo, da jih je to spodbudilo k spremembi življenjskega sloga na bolje. Ledger je pogosto omenjal skupaj z drugimi tragičnimi igralci, kot je James Dean, in ni dvoma, da bo njegova zapuščina živela še generacije. Številka 6. Ko je slavna igralka Brittany Murphy umrla, je ostalo veliko vprašanj neodgovorjenih, saj so bile okoliščine njene bolezni in zdravljenja ocenjene kot zelo nenavadne. Prvič je dosegla uspeh kot igralka, ko je pri 14 letih dobila vlogo redne članice igralske zasedbe v humoristični seriji Drexelov razred. Preboj v svoji karieri je dosegla, ko je bila izbrana za vlogo v filmu Nevedna skupaj z Alicio Silverstone. In potem je dobila še večje vloge. Murphy je bila rojena leta 1977 v Atlanti, Georgia, očetu, ki je bil pogosto v zaporu, saj je bil vpleten v organizirane kriminalne združbe. Ona in njena mati sta se odločili zapustiti to življenje in sta se preselili v Edison, New Jersey, ko je bila stara 2 leti. Tukaj je odkrila ljubezen do nastopanja in ko je njena mati spoznala ima talent, jo je vpisala na plesno šolo Vern Fowler, ki se je nahajala v Kolonija. Prejela je potrebno usposabljanje za igralsko kariero in pri 12 letih je nastopila v več oglasih. Zdela se je naravna izbira za humoristične serije in nastopila je v serijah Murphy Brown ter Fant spozna svet, ki sta bili v tistem času izjemno priljubljeni. Nato sta se z mamo preselili v Los Angeles, kjer je bila izbrana za vlogo v seriji Drexelov razred. Leta 1995 je dobila prelomno vlogo v filmu Nevedna, s čimer je končno uresničila svoje sanje, da postane slavna filmska zvezda. Sledila je vrsta uspešnih filmov, med katerimi sta bila Dekleta na robu in 8 mil. Svoj glas je posodila likom v seriji Kralj hriba in filmu Srečne noge, vendar so ob njenem nastopu v trilerju Mrtvo dekle oboževalci začeli opažati, da se čustveno spopada in da je očitno izgubila nekaj strasti do svoje kariere. Pojavila se je še v nekaj filmih, vendar njeno življenje ni bilo več na pravi poti, saj je bila leta 2009 odpuščena snemanja filma Klicatelj, čeprav je sama zanikala, da bi bila njena pogodba prekinjena. Njen mož, Simon Monjack, se je spopadal z zdravstvenimi težavami in je moral biti hospitaliziran, kar je nanjo povzročilo še dodaten pritisk. Kasneje je prišlo na dan, da je bila odpuščena zaradi slabega odnosa med snemanjem in ker se večkrat ni pojavila na snemanju, ko so jo potrebovali. Njen zadnji intervju je potekal, ko se je udeležila premiere filma Preko hodnika. Govorila je o svoji vlogi v filmu in pohvalila intervjuvarko, ter je vprašala, ali bi lahko imela njene lase v naslednjem življenju. 20. decembra tistega leta sta bila Murphy in Monjack doma v Los Angelesu, ko je začela imeti težave z dihanjem.
Šla je ven na zrak in svoji materi povedala, da se počuti slabo in da misli, da bo umrla. Oba z Mondžekom sta imela težave z zdravjem in mnogi verjamejo, da sta predolgo čakala, preden sta poiskala zdravniško pomoč. Istega dne se je zgrudila v hiši in njena mati je poklicala reševalce. Odpeljali so jo v medicinski center, kjer je prejela zdravljenje, vendar je na koncu umrla. Ugotovili so, da je trpela za obojestransko pljučnico, ki ni bila zdravljena, in domneva se, da je bila plesen v hiši eden izmed dejavnikov. Številka 5. Običajno je šok, ko slaven nenadoma umre, vendar to ni bil primer pri igralcu Jamesu Van Der Beeku, pri katerem so kmalu pred smrtjo diagnosticirali raka debelega črevesa. Rođen je bil v Cheshireu v Connecticutu leta 1977. Svojo ljubezen do igre pa je odkril že v osnovni šoli, ko je dobil vlogo v predstavi Jožef in njegova čudovita pisana oblačila. Pri 15 letih se je preselil v New York, kjer je dobil vlogo v predstavi Iskanje sonca. Študiral je na Akademiji Cheshire, leta 1995 pa je debitiral v filmu Angus, komediji o odraščanju. Potem se je vpisal na Univerzo Drew, kjer se je pridružil moški a cappella skupini, vendar je študij opustil, ko je dobil vlogo v televizijski seriji Dawsonov zaliv, zaradi česar je Van Der Beek postal znano ime. Serija je bila izjemno uspešna in je trajala 6 sezon, nato pa se je pojavil v filmu Varsity Blues, ki je prav tako prejel visoke ocene. To mu je prineslo nagrado MTV Movie Awards za najboljši moški igralski preboj, kar je vodilo do več filmskih vlog, vključno z nastopi v filmih Strašni film, Jay in Tihi Bob vračata udarec, Teksaški rangeri in Ameriški psiho. Nato je sledil Grozljivka Kuga in več televizijskih nastopov v serijah, kot so Grda račka, Kako sem spoznal vajino mamo in Zločinski Pridobil je tudi vloge kot glasovni igralec v Vampirini in v angleški sinhronizaciji studia Ghibli Grad v oblakih. Leta 2009 se je pojavil v oddaji Ples z zvezdami, kjer je svojo partnerko Amos Slater prišel do polfinala. Do konca leta 2023 je bil James Van Der Beek diagnosticiran z rakom, vendar se je odločil, da bo to diagnozo ohranil v skrivnosti do novembra naslednjega leta. Ob razkritju žalostne novice je izjavil, da je sprejel ukrepe za reševanje svojih zdravstvenih težav, kasneje pa je bilo razkrito, da je uporabljal tako tradicionalno kot tudi holistično medicino. To je vplivalo na njegove finance, zato je leta 2025 začel dajati predmete na dražbo iz serije Dawsonovo zaliv in filma Varsity Blues, da bi pomagal pokriti stroške zdravljenja. V svojem zadnjem intervjuju, ki je potekal decembra tistega leta, je govoril o svojem boju z boleznijo in izjavil, da se počuti veliko bolje. Ugotovil je, kako močan je bil, ko se je soočal s svojo diagnozo. Dodal je, da je bila bolezen ena najboljših stvari, ki so se mu kdaj zgodile, saj ga je prisilila, da je spremenil določene vidike svojega življenja, ki jih sicer nikoli ne bi obravnaval. Spremenil je svojo prehrano in dodal, da je začel živeti v trenutku. Van Der Beek je pohvalil tudi svojo ženo za podporo, ki mu jo je nudila, in dejstvo, da je še vedno živ, pripisal njej. 11. februarja 2026 je izgubil boj z boleznijo in umrl v starosti 48 let. Njegova družina je od takrat začela kampanjo GoFundMe, ki je zbrala skoraj $3 milijone v podporo njegovi družini. Številka 4. Lisa Left Eye Lopez, ki je bila prvotno iz Filadelfije, je postala slavna pevka, ko se je pridružila R&B skupini TLC, v kateri je bila glavna ustvarjalna sila. Mila je napisala veliko njihovih pesmi, ampak je tudi oblikovala nekatere njihove kostume in imela pomembno vlogo pri zasnovi njihovih glasbenih videospotov. Zdevek Left Eye je dobila potem, ko ji je prijatelj Michael Bivins povedal, da mu je všeč njeno levo poševno oko. Prvi album skupine je prodal 6 milijonov izvodov in čez noč so postali zvezde R&B glasbe. Po tem uspehu je Lopez začela hoditi z Andrejem Risonom, ki je takrat igral ameriški nogomet za ekipo Atlanta Falcons. Razmerje pa se je kmalu poslabšalo in septembra 1993 ga je obtožila napada, medtem ko sta živela v Risonovi hiši. Lopezova se je borila z odvisnostjo od alkohola in 9. junija 1994 je v kadi zažgala več njegovih dragih supek, potem ko sta se sprla. Zaradi tega je zagorela kad, kmalu zatem pa še preostanek hiše.
Ni se zavedala, da je nova kad, ki je zamenjala marmorno kad, ki jo je prav tako zažgala, potem ko ga je ujela z drugo žensko, narejena iz steklenih vlaken, zato ni pričakovala, da bo zagorela. Lopezova je bila kmalu obtožena požiga in morala je plačati $10,000 kazni ter odslužiti 5 let pogojne dobe. Kljub temu sta Lopezova in Risen še naprej hodila, čeprav je njun odnos ostal nestabilen še več let. Na drugi album skupine TLC je Lopezova precej manj vplivala, saj je morala biti med njegovim nastajanjem sprejeta v rehabilitacijski center. Njihov tretji album je po vsem svetu prodal več kot 14 milijonov izvodov. A to je pomenilo konec sodelovanja Lopezove v skupini TLC, saj se je kot pevka začela počutiti nezadovoljno. V pesmih skupine ni bila več v ospredju, v nekaterih primerih pa sploh ni prispevala vokala. To je povzročilo spor med Lopezovo in drugima članicama, zato je ustanovila Left Eye Productions, ki je iskala nove talente. Svoj vzdevek je spremenila v NN Nina ali Nina, kar je pomenilo New Identity Not Applicable. Potem je sodelovala v pesmih več znanih izvajalcev, kot so Melanie C., Donald Jones, NSYNC, Toni Braxton in Keith Sweat ter drugi. Izdala je solo album z naslovom Supernova, ki je vseboval pesmi o njenem očetu, njenem razmerju z Risenom in prej neslišani duet s Tupakom Shakurjem. Leta 2002 je nameravala izdati drugi studijski album, vendar te priložnosti pred svojo smrtjo ni nikoli dočakala. V svojem zadnjem televizijskem intervjuju je Lopezova pojasnila, da bo pri delu s TLC ostala znana kot Left Eye, vendar naj bi bilo vse njeno drugo delo pripisano Nini. Dodala je, da upa, da bo v novo založbo, s katero je podpisala pogodbo, prinesla mirno vzdušje. Leta 2002 je skupaj z bratom, sestro in producenti odpotovala v zdravilno vas v Hondurasu. Prav tako je snimala dokumentarec o Hondurasu in njegovi kulturi, ki sta na njo močno vplivala. 25. aprila 2002 so se Lopezova in njeni gostje peljali z najetim avtomobilom, ko je izgubila nadzor nad vozilom. Avto se je večkrat prevrnil, pri tem je več potnikov padlo iz vozila in ker ni bila pripeta z varnostnim pasom, je Lopezova na kraju umrla. Lopezova je bila edina žrtev nesreče, posnetke nesreče pa so kasneje uporabili v dokumentarcu Last Days of Left Eye. Številka 3. Če bi vam kdo svetoval, naj uživate v vsakem sendviču, bi se to morda zdelo smešno, vendar temu ni bilo tako med zadnjim intervjujem z rockpevcem Warrenom Zevionom, ko je izrekel to izjavo. Med svojim zadnjim intervjujem, v katerem je govoril o omejenem času, ki mu je ostal po diagnozi raka. Med srednjo šolo sta Zevon in njegova prijateljica Violet ustanovila folk rock skupino Lime and Sybil. Njihov prvi single, Follow Me, je dosegel 65. mesto na Billboardovi pop lestvici, vendar ko njihova priredba pesmi Boba Dylana If You Gotta Go, Go Now ni navdušila, se je Zevon odločil, da bo nadaljeval sam. Pri tem je delal kot studijski glasbenik in pisec reklamnih napevov. Izdal je svoj prvi samostojni album Wanted Dead or Alive leta 1970, vendar se ni prodajal tako dobro, kot je upal. Vrnil se je k studijskemu delu in kot klaviaturist gostoval z bratoma Everly. Leta 1975 je postal razočaran zaradi pomankanja napredka v svoji karieri in se je preselil v Španijo. Tam je igral v majhnem baru, a se je naslednje leto vrnil v Los Angeles, kjer si je delil stanovanje s člani skupine Fleetwood Mac. Prispevali so k Zevanovi debitantski plošči pri veliki založbi skupaj s člani skupine Eagles, Lindo Ronstadt in Bonnie Raitt. Leta 1976 je izdal album Warren Zevon, ki ga mnogi štejejo za njegovega najboljšega. Besedila so govorila o njegovem boju za zasvojenostjo, njegovem odnosu z Marilyn Livingston in neprijetnih vidikih življenja v Los Angelesu. Album Excitable Boy iz leta 1978 je bil verjetno njegov najuspešnejši, saj je vseboval pesem Wake Up Little Susie, ki so jo kasneje priredila brata Everly. Po neuspehu svojega naslednjega albuma je Zevon ponovno zapadel v zlorabo alkohola in prepovedanih substanc ter več let ni ustvaril nove glasbe. Po zdravljenju v rehabilitacijskem centru je premagal svoje odvisnosti in leta 1987 izdal album Sentimental Hygiene. V več intervjujih je Zevon izjavil, da ni rad obiskoval zdravnikov, saj se jih je bal. Toda, leta 2002, ko je obiskoval Edmonton Folk Music Festival, se je pritoževal nad omotico in razvil kašelj. Na koncu je obiskal zdravnika in so mu diagnosticirali raka, kar je povzročilo ponovitev bolezni. Verjame se, da je bil rak posledica njegovega otroštva, ko se je igral na podstrešju očetove trgovine s preprogami, ki je vsebovalo azbest.
Namesto da bi se zdravil, se je odločil začeti snemati svoj naslednji in zadnji album, The Wind, skupaj z več znanimi glasbeniki, kot so Bruce Springsteen, Joe Walsh, Tom Petty in Don Henley. 30. oktobra 2002 se je Zevon pojavil v oddaji The Late Show z Davidom Lettermanom za svoj zadnji intervju. Odigral je več svojih pesmi in priznal, da bi moral v življenju veliko pogosteje obiskovati zdravnike. Takrat je svetoval, naj uživamo vsak sendvič. 7. septembra 2003 je zaradi bolezni umrl, kar je privedlo do poklonov pisatelja Stephena Kinga in Brucea Springsteena ter mnogih drugih, ki Zevona štejejo za legendo izbranega žanra. Številka 2. Med svojim zadnjim intervjujem leta 2017 je slavni glasbenik Tom Petty izjavil, da nima namena upokojiti se, saj meni, da mu turneje in pisanje glasbe pomagajo ostati mlad. Le nekaj dni kasneje je izgubil življenje, kar je njegove oboževalce močno šokiralo. V otroštvu se je Petty težko razumel s svojim očetom, ki je težko sprejel, da je bil tih in ga zanimala umetnost. Zaradi tega ga je njegov oče pogosto po nepotrebnem grajal in ga občasno celo fizično napadel. Leta 1974 se je poročil z Jane Benjo, s katero sta kasneje dobila 2 otroka. 2 leti kasneje je skupaj z Mikeom Kimblom in Benmontom Tinchem ustanovil skupino The Epics, vendar jim ni uspelo narediti vtisa na glasbeni sceni. Petty se je nato odločil začeti samostojno kariero, vendar je skupaj s svojimi nekdanjimi člani skupine ustanovil skupino The Heartbreakers. Po izidu svojega debitantskega albuma so odšli na turnejo po Združenem kraljestvu, vendar je njihov drugi album, You're Gonna Get It, dosegel veliko večji uspeh in se uvrstil med najboljših 40. Njihov tretji album je prodal skoraj 2 milijona izvodov, njihov četrti, Hard Promises, pa je prav tako navdušil oboževalce in dosegel platinasto naklado. Izdali so še 3 albume, Long After Dark, Southern Accents in Let Me Up, ki so bili vsi uspešni. Petty je nato postal član skupine The Traveling Wilburys, skupaj z Bobom Dylanom, Royem Orbisonom, Jeffom Lynnem in Georgeom Harrisonom, in več njihovih pesmi je postalo takojšnje uspešnice, ki jih še danes predvajajo radijske postaje po vsem svetu. Njegov prvi samostojni album je izšel leta 1989 in je vseboval prispevke več članov skupine The Traveling Wilburys ter drugih umetnikov, kot sta Ringo Starr in Jeff Lynne. Po nizu naslednjih albumov se je Petty posvetil igranju in debitiral v komični drami FM. Pojavil se je tudi v filmu Narejeno v nebesih, v oddaji Garyja Shandlinga in v oddaji Larryja Sandersa. Leta 1997 se je pojavil v filmu Poštar, leta 2002 pa je nastopil v eni od epizod Simpsonovih in dobil ponavljajočo se vlogo v animirani seriji Kralj Griča. Po ločitvi je postal zasvojen z nedovoljenimi substancami, vendar mu je s pomočjo svoje punce, Dane York, uspelo okrevati. Par se je poročil leta 2001, nato pa je začel prakticirati transcendentalno meditacijo, za katero je ugotovil, da je zelo koristna. Septembra 2017 je dal svoj zadnji intervju, v katerem je povedal, da je navdušen, ker bo znova začel snemati glasbo. Dodal je, da mu je veliko ljudi svetovalo, naj vsaj za nekaj časa preneha tako trdo delati, vendar tega ni mogel sprejeti. Povedal je, da se je, kadar ni aktivno delal na projektu, počutil odtujenega, saj je v svojem življenju potreboval namen. Priznal pa je, da če bi kateri od njegovih kolegov iz skupine Heartbreaker zbolel ali umrl, bi verjetno zaključili. 1. oktobra tistega leta je York doma našel Pettyja nezavestnega in brez odziva. Prepeljali so ga v medicinski center UCLA v Santa Monici. Priklopili so ga na aparate za vzdrževanje življenja, a je naslednji dan žal umrl. Ugotovili so, da je po nesreči vzel prevelik odmerek predpisanih zdravil in da ni opravil kirurškega posega, ker je bil preveč zaposlen s turnejo. Številka 1. Slavni angleški dramatik Dennis Potter se je rodil v Forest of Dean, Gloucester, leta 1935. Odraščal je v družini rudarjev. Ko je imel 10 let, je doživel pretresljivo izkušnjo, ki jo je kasneje pogosto omenjal v svojih delih. Svojo pisateljsko kariero je začel pri časopisu Daily Herald, leta 1960 pa je izdal svojo prvo knjigo z naslovom Bleščeča krsta. Vsebuje njegove misli o spremembah, ki so se dogajale v Angliji. Njegova druga knjiga, Spreminjajoči se gozd, življenje v gozdu Dean danes, pa se je osredotočila na vpliv medijev na britansko javnost. Potem se je pojavil v sketch oddaji That Was the Week That Was. In leta 1964 je postal kandidat laboristične stranke v vzhodnem Hertfordshireu proti Dereku Walkerju Smithu.
A političnega procesa je tako sovražil, da celo ni glasoval zase in na koncu ni bil uspešen. Namesto tega se je začel osredotočiti na to, da bi postal televizijski dramatik in pri 26 letih so mu diagnosticirali psoriatično artropatijo, zaradi katere se mu je v sklepih razvila artritis. Diagnosticirali so mu tudi luskavico, vendar je kljub temu nadaljeval svojo kariero. Debitiral je kot televizijski dramatik z demom Tečaj samozavesti leta 1965, ker je vsebovalo nekaj podrobnosti o inštitutu Dale'a Carnegieja, so mu grozili s tožbo. Njegovo naslednje delo z naslovom Alisa je podrobno opisovalo odnos med Lewisom Carrollom in Alisa Little, ki je bila navdih za Carrollovo knjigo Alisine dogodivščine v čudežni deželi. Delo je bilo deležno nekaj kritik zaradi pretirane senzacionalnosti, predvsem strani Carrollove družine. Na to je napisal dobro sprejeta dela, med katerimi sta izstopala Vstani, Nigel Barton in Glasuj za Nigela Bartona. Leta 1981 je bil Potter nominiran za Oscarja za najboljši prirejeni scenarij, za svoj scenarij Patties from Heaven, svoj prvi filmski scenarij. Na to je napisal scenarij za Brimstone and Treacle, ki je v ZDA pritegnil veliko pozornosti, saj je bil v igralski zasedbi tudi pevec Sting. Film na koncu sicer ni naredil vtisa, vendar je njegov scenarij za film Gorky Park Potterju prinesel nagrado Edgar, ki jo podeljuje Združenje ameriških piscev kriminalk. Leta 1985 je napisal scenarij za miniserijo Tender is the Night, svojo diagnozo luskavice pa je uporabil kot navdih za serijo The Singing Detective iz leta 1986. TV serija Črne oči ni naredila vtisa in je celo naletela na kritike, zato se je Potter odločil, da se za nekaj časa umakne s televizije. Nadaljeval je s pisanjem scenarijev in filmskih zgodb, vendar njegovi projekti niso navdušili, zato je začel težko pridobivati podporo za prihodnje delo. Zadnji film, kateremu je prispeval, je bil film Polnočni film iz leta 1994, za katerega je Potter uporabil 500.000 funtov lastnega denarja, vendar je bil izdan šele po njegovi smrti. Potter je marca 1994, potem ko so mu diagnosticirali raka na jetrih in trebušni slinavki, opravil svoj zadnji intervju. Govoril je o tem, kako od diagnoze živi popolnoma v trenutku in povedal, da bi rad dokončal svoja zadnja dva projekta, Cold Lazarus in Karaoke, kar mu je uspelo pred njegovo smrtjo 7. junija tistega leta. Hvala vam, ker ste gledali. Če vam je bil ta video všeč, kliknite gumb Všeč mi je. Ne pozabite se naročiti in klikniti zvonček za obvestila, da boste na tekočem z vsemi našimi prihodnjimi objavami. Moje ime je Ty Knots in se vidimo v naslednjem videu.